Dame in gospodje, reporter Milan, sem ponovno na sledi resnice. Danes vam bom predstavil eno zanimivo resnico. Ne vem, če ste vedeli, da lahko masažni saloni v Sloveniji, če imajo seveda ustrezno licenco, med drugim opravljajo storitve tudi na tak način oziroma tako intenzivno, da sama stranka doživi vrhunec oziroma orgazem. Pa me zanima, če te storitve ponujajo tudi masažni saloni tukaj v Mariboru in kako je s tem, kako se to izvaja in vse ostalo, zato sem v enem izmed popularnejših masažnih salonov tukaj v Mariboru in sicer v salonu Happy End. Z mano je gospa Marija Muti Pufič, ki je tudi lastnica in vodja tega masažnega salona Happy End. Gospa Marija Muti Pufič, dober dan, lepo, da ste si vzeli čas za mene. Ja, dober dan, jaz moram na začetku povedati, jaz prihajam iz države, ki ima bogato tradicijo, pač te vrste uslug, ne? Zato tudi ste sami povedali, Muti se pišem, Muti je moj dekliški priimek po mami, mama je iz Bukarešte, iz Romunije, tako da imam izkušnje, Pufič sem pa poročena tu. Ja, super. Torej, sama ponudba vašega salona Happy End, nekako bi lahko rekli, ustreza in to do, bi lahko rekli, pikice črki zakona. Ja, glejte, se že naše ime salona vam dovolj pove, ne? Happy End, kar pomeni srečen konec oziroma do srečnega konca bi lahko tudi prevedli, ne? Ampak tako kot ste rekli, vse ustreza črki zakona. No, povejte, gospa Marija Muti Pufič, kdo pa izvaja to masažo do srečnega konca, kot te imenovali? So to profesionalke? Ja, ne, vi morate vedeti, to so navadna dekleta, to so tudi študentke, pač nekaj malo talenta že mora pokazati, ampak ostare te ročne sprednosti pa pol jaz naučim. Ha, zdaj pa vidim, da je en gospod ravno prihaja ven iz tega prostora in kot kaže, je bila opravljena storitev do srečnega konca, pa bom kar pristopil. Dobar dan, reporter Milan, pozdravljeni. Dobar dan. Ali bi, vidim, da ste bili zdaj ravno na storitvi, ali bi bili pripravljeni dati kako izjavo? Ja, lahko je. No, povejte, to marsikdo ne ve, da je povsem legalno, da so te storitve do tako imenovanega srečnega konca povsem legalne in se izvajajo. Dobro, za mene čisto ne zanima, ker me malo v križu boli, ne, in jaz sem pač bolj strokovnih prejemov navajen, ne, vete, kaj mislim. Tisto pa pač tak prije bolj zravn, ne. Ne razumem zdaj to. Ja, na Tajskem recimo, ti hočem reči, da ti naredi športno masažo, te 2-3 krat zlama, tam si polko novi. Ob tem še pa, ko te bolj močno za lopatico stisne, ti že stoji, ne rabi se te dotikati. Ker to, kaj pa mi je tota naredila tu, ne, prvič je suha, tak da sem se žibal za njo, da nasledeš bi s sendičom nareši prišel, drugič pa zdaj, jaz si tudi lahko na ruku v 7-10 minut, pa se ga bolj prijem, pa to naredim, pa 18 euro pa šparam, ne, veta kaj mislim. Ja, no čist tak tudi ni, gospod, se pa vas je naulila. Ja, naulila me res, tako me lahko na žar vrgli, to pa tudi vse, gospod. Ja, no, kaj bi zaradi, kaj bi happy end? Pravim, da to ni bistveno, ne? Jaz sem vas po telefonu vprašal, če je kako, ker imam rad bolj prsate, pa ste rekli, ja vse so prsate, to pa ima vse po 40 kil, kaj tam mimo hodi. Ja, čudne, recesija je, taki cajti so. Ja, če tak razmislim, če črte potegnem, bi skoraj rajši, da bi vi šli z mano, no, ne, taka je situacija. Ja, no, prej bi rekli. Ja, no, prej bi rekel, jaz sem vam rekel, kako iščem, ne, vi ste jim pa kar not potisnili. Ja, no, sedaj, če imate 80 evrov, že lahko ponovimo. Ja, no. Nada, olje prinesi! Ne, ne bom zdaj, pa tudi oljit me nikoli več ne rabiti, jaz imam dovolj olja, res ne. Ja, ne, kaj ste rekli, Torej, drage dame in gospodje, ko slišite, to je bila še ena resnica, do naslednjič ne pozabite, resnica ni plenica, pa vendar marsikomu smrdi.